Lep večer, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Čeprav skoraj da malce zimski, ob koledarski pomladi, in morali smo se spet malce bolj toplo obleči. In ko se želimo obleči, imamo ženske vedno zadrego. Nimamo kaj za obleči. Nocoj gostim spoštovano gospo, ki je poskrbela, da smo Celjanke in Slovenke prelepo lahko oblečene, če se oblečemo in kupimo oblačila pri njej. Spoštovana Jolanda Tale, dober večer, dobrodošla v ženski areni. Ja, hvala. Pozdravljam vse vaše gledalce in jim želim lep večer. Zabaven. Zagotovo bo ob tebi in ob tvoji energiji, ne more biti drugačen, pa tudi tvoja zgodba je zelo bogata, navdihujoča, marsikomu je lahko za vzgled, kajti doživela si na nek način in živiš svojo pravljico. Sliši se lepo, ampak veliko je bilo treba garanja, kaj ne? Na splošno. Lahko povem, da moje delo je res ena sama igra, ker moje življenje je minilo 1, 2, 3, pravzaprav še poteka v tej igri in delam to, kar me veseli in v tem res uživam. To je pa največ, kar lahko človek doseže v svojem življenju. Pravzaprav moram pač povedati, da je to delo, moje delo je pravzaprav ena sama kreacija. S tem, ko pač delam obleke oziroma jih oživim na nek način, izpolnim svoje želje iz mladosti. Izpolnjuješ vsak dan, v vsakem trenutku svoje želje iz mladosti, lepšaš sebi trenutke s svojim delom, se razveseljuješ, svoje umetniško izražanje lahko plasiraš navzven in tudi zadovoljstvo svojih strank takoj vidiš, kaj ne? Ja, seveda. Mislim, največ mi to pomeni, da so stranke zadovoljne. Je pa nekaj res, da pri svojem delu moram biti tudi zelo dober psiholog. Moram oceniti stranko, pravzaprav kakšen tip je, na kakšen tip, za kakšno dogodek se obleče, oziroma to je zelo pomembno, da je zelo dober, pravzaprav to je praksa, no. Skozi življenje sem dobila tudi to prakso, da znam oceniti in vem svetovati, kaj komu pristoji. Včasih jim svetujem navzven, to se pravi, kakšen tip je, včasih pa navznoter, ker ljudje smo različni. Ker nekaj nosimo v sebi, ne moramo, hočemo to pokazati navzven, neke stvari pa nočemo pokazati in to je treba zelo dobro psihološko oceniti. Psihološko oceniti in pa potem ustvariti nekaj lepega. Ustvarjaš pa in za moške in za ženske. Ali obstaja ločnica ali ti je vseeno? Kaj rajši? Pravzaprav meni je največji izziv pač recimo dogodek in pa da se zna človek ceniti. Ceni se pa takrat, ko ve, da rabi za določene dogodke pač oblačilo narejeno po svoji postavi, na svoj imidž, na svoje, pač to mi največ pomeni, da vidim recimo, da ljudje še sen dajo nekaj na sebe. No. Da dajo nekaj na sebe. Pa pojdiva na začetek te tvoje igrive pravljice, ki je še vedno igriva in ta igrivost te ohranja tudi mladostno in pa polno energije. Naša Jolanda je rojena Celjanka, kaj ne? Tako je. Rodila sem se v Celju, čeprav moji starši pravzaprav niso Celjani. No, no to zgodbo bi rada slišala. Nekaj zanimivega sem nekje zasledila, informacije pa bi bila prijazna, če nam deliš to z nami, to tvojo zgodbo, recimo, tvojih prednikov. Ja, tako je bilo, ne. Po vojni se je moja mama preselila iz Belgije, rodila se je v Antwerpnu. In tam so imeli hišo in ko je bila vojna, so skrivali premoženje od Židov in ko so prišli Rusi do Antwerpna, so se naložili na vlak in za Sibirijo. In tukaj pri madžarski meji je cela družina pobegnala in se naselila tle v Celju. To je po mamini strani in mama je bila tudi zelo dobra risarka, zelo dobro je risala.
in verjetno sem malo podedovala po njej ta talent risanja. Medtem ko pa moj oče je pa moj stari ata pravzaprav je bil zelo brihten in je naredil fakulteto na Dunaju, bil je pa iz Frama pri Mariboru in ko je prišel v staro Jugoslavijo, so ga poslali v Beograd kot za minister za šolstvo. In tam so mu pač dirigirali eno bogato pač Beogradčanko, same take zlatnine imela na sebi in se je z njo poročil in je imel 4 otroke. Ampak pri četrtem je umrla in so mu iz Slovenije, iz enega mesta, pač Novo mesto, so mu poslali varuško in potem je ta varuška pač zgojila te otroke in se tudi pač posvetila mojemu staremu očetu, ne, pač. In so se prišli po vojni. Pravzaprav moj star oče je bil potem je bil dan na eno ladjo kot kapetan in ta ladja je pri Solunu naletela na eno mino in so te vse zajeli in so jih poslali v Albanijo v en grad in tam so dočakali konec druge svetovne vojne. In po vojni so pa šli zopet nazaj v Slovenijo, cela družina. In tako sta se moja dva spoznala tu v Celju, mama pa ate. Mama in ati, v katerem koncu Celja si odraščala? Pravzaprav stanovali smo v Bukožlaku, moj oče je bil celo življenje delal na davčni upravi. Medtem ko pa mama je pa govorila 3 jezike in je delala v vojski. In ko ni bilo pač njenega dela za prevajanje, je pa delala kakšna druga dela tudi. Ne? Ja. Zanimivo. Torej, obvladaš tudi jezike, kot je tvoja mama, glede na to? Ja, eno pesmico francosko pa ne znam. A red, ti je ostalo, no krasno. Ja, drugače pa moja mama je govorila perfektno nemško, francosko, pa slovensko, se je pol, mislim, tako da, ampak ni nič. Je pa nekaj bilo, tam, ko so prišli iz Francije, smo imeli doma golobe. Tako je pismo noša, ampak tiste golobe smo mi, mislim, je mama gojila in ko je zapiskala s piščalko, se je razprostila, dakle, roke so prileteli, je bila cela v golobih. O, krasno. Ja, in tisti golobi so še dolg, so se pol parili s tistimi našimi tukaj. Lepo. Si kdaj, kasneje ali v tistem času, obiskala Belgijo in te kraje tam? Ne, ampak tako se spomnim, kakšna hiša je bila, na slikih se spomnim, no, ampak ne bi vedela, recimo, nisem nikoli bila tam. Te ni nikoli radovedno? To pa nisem bila, ampak mogoče še bom pa šla, ker je zelo rada potujem, no, mislim, ogromno sveta sem prepotovala, pa mogoče, veš, to je ideja. Evo, otroštvo v Bukožlaku, čeprav danes si v centru mesta, ja. V samem osrčju mesta živiš in znana si potem, da... Ja, ne, sej potem smo se preselili, ker oče je delal na davčni in potem so dobili stanovanje v novi z blokih nebotičnih, ki za Savinjo, teh pijamah se je rekli. In tam je potekala moja mladost, a ne recimo za Savinjo in tam sem že skrb kreirala, se sem povedala, ko smo hodili na bazen, sem že zrezala take trakove in so bili taki čevlji z rožicami, hipijski in smo s tistimi čevlji, pravzaprav brez podplat so bili, tako so se samo navili okrog in to so bile najbolj hipijske čevlje. In ste bili glavne face na bazenu. Ja. Krasno, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, kot vidite, tudi spoštovano gostjo, modno kreatorko Jolando, ostajava na ti, ker je moja oddaja spontana, iskrena in se ne bova pretvarjali z vi, spoštujeva se na vse druge načine, se da izkazati spoštovanje, ostaneva pa na ti, ravno zato, da tudi oddaja ostaja pristna. Lepo otroštvo, omenila si bazen, Savinjo, risanje že takrat in ustvarjanje določenih izdelkov, ki so bili všeč tudi tvojim prijateljem. Katero osnovno šolo si hodila? Hodila sem na drugo osnovno, je bila takrat, zdaj ne vem, če še spoh to obstaja. Mislim, da je zdaj tam ne vem, tako, mislim, to sem hodila na drugo osnovno, ne, po osnovni šoli sem pa šla v Ljubljano na aranžersko oblikovalno šolo. In letos imamo 50-letnico te šole. In moram reči, da edin jaz sem delala v tem poklicu, pa en moj sošolci je zelo priznani slikar, a ne, recimo, drugače pa
Vsak življenje pač nas je, pač, nam je pač dal vsakmo svojo pot, a ne recimo. Ampak manj ali več si samo ti še aktivna in ta slikar. Omenila si, da ste nekega sošolca iskali. Morda lahko še sedaj pozoveva tukaj, če bi kdo vedel zanj. Enega sošolca iščemo, Lednik. Bil je pa zelo znan, ampak po srednji šoli je šel takoj v London in je tam celo življenje delo, kao zdaj, ko je pa v penziji, pa naj bi živel nekje, ampak nismo ga našli še. Da niste našli. Iz Celja je pa. Iz Celja je pa nekje na Ostrožnem naj bi. Na Ostrožnem je nekje doma. Torej, ampak če Lednik. Kdo gospoda Lednika, sošolca Jolandinega in njenih sošolcev pozna. Čeprav moram reči, da ni to edina šola, ko sem jaz naredila tri. To sem še hotela, tako. Imaš tri vrste izobrazbe, kar je tudi zelo pohvalno. Povej nam kaj. Ja, ker ne, jaz sem iz tistih časov, ko nisi smel še nič imeti privat. A ne? In potem se je kar naenkrat spremenil in če si hotel imeti kaj privat, si mogel imeti, če si hotel imeti trgovino, si mogel imeti trgovsko oziroma jaz imam komercialno, srednjo komercialno, ker sem jo naredila. Potem pa še, če si hotel imeti pa atelje oziroma mi smo rekli takrat delavnica, ampak zdaj moram reči atelje, ne? Ne, zdaj pa mogla, je atelje. Ja, zdaj pa je atelje, ne. Sem mogla imeti tudi tekstilno tehnično, ne, to sem pa z spiti naredila preko obrtne zbornice Celje v Kranju. Ampak sem se zato morala izobraževati v Avstriji, v eni tovarni. Aha, tudi prakso opraviti. Ja, prakso opraviti. Sem mogla imeti za to, ja. Je bilo hudo? Ja. Ne. Zelo zabavno, ne, ker tam so šivali rokovice, ne. In ena rokovica, jaz sem tam prvič spoznala, da je ena rokovica lahko iz 63 delov sestavljena. Ne? To pa tudi jaz prvi slišim. Ja. No, ena rokovica smučarska iz 63 delov sestavljena. Nova informacija, zelo zanimiva, pa kolikor te poznam, so tudi smučarske rokavice postale kakšne kreacije, če so ti le dovolili. Ne, to me pa niso tako marali, ne. Ne? Ne, to pa sem imela problem, ker jaz sem bila novodobna, ne. In oni so pa to vse delali po ustaljenem ritmu, mislim, niso hoteli nič spremeniti, kar je obstajalo, je bilo najbolj zihar, ali kak ne rečem, in niso dovolili, da se bi kaj spremenili. Tu sem imela malo problemov, zato me pa niso tako marali takrat, recimo, zato sem jaz delala, jaz sem delala v drugih poklicih od začetka, nisem delala oblikovalsko. Nisi delala oblikovalsko? V znanem celjskem podjetju si delala, kolikor se spomnim, vendar nisi dolgo bila pisarniški moj. Ne, zato, ker, lej, jaz sem pač, imela svoje pot pa svoje začrtane načrte, kak pa kaj, a ne recimo, in ni mi bilo treba pač recimo v računovodstvu, jaz sem delala v računovodstvu, to me pa ni zanimalo, debet pa kredit me ni zanimalo. Danes te še zanima, mogoče malo. Ne, zato imam pa sina, ne, on mora vse to za mano vse pregledati, če je vse pravilno, ampak on je, pa mislim, on je tako, ko mu to zelo gre. Ne? No vidiš, kako se to vse dopolni s časom. A veš, recimo, mi oblikovalci ali pa naj rečem umetniki smo bolj vizualni tipi. A ne, recimo, mi vidimo stvari in recimo, če ti vidiš 96, vidiš te prvo 6,5, 9, a veš, ne, imaš predstavo, drugače imaš predstavo, kot a ne, recimo, ne? Ja. Tvoja mladost v Celju, risanje, ustvarjanje, po malem že doma, so že to doma, kaj opazili, da se kaj dogaja? Ja, seveda, ne. Takrat je izhajala ena revija Ele, to je bil en prevod francoske revije in takrat so meni prvič objavili moje slikane modele, no, ali kak ne reče, skice modelov. In to sem bila tako ponosna, hodila sem tam nekje v 7., 8. razred, tako, če se ne spomnim. Pa me res zanima, če bi slučajno, da bi bila kaka arhiva,
Naprimjer, ćeš te, misli, kakšne su bile čiste moje skice. A neko se... Rada bih vidjela. Rada bih vidjela. Pa se spomniš na kakšen način si sploh to dosegla, da si prišla tja? Ne, poslala sam skice. To je bilo na tečaj in si lahko v to revijo Ele poslal skice in oni so to objavili, a ne recimo. Tako da, ne, kasneje smo delali z drugimi revijami, naprimjer z Modno Jano, pa z tem, koja je že bila ena tudi taka slovenska revija, ko smo zelo dosti delali, ampak to zdaj ni nič več, to zdaj je zdaj to tako. Teh ni več, ja, so samo spomini. Ja. Srednja šole... Ars Vivendi je bila tista revija, da sem se spomnila. Ja, tam smo pa prav imeli tako, da smo naredili foto session, da smo naredili že cele modele in potem smo to pač izbrali en, pač recimo, kje se naj to slika in je bil izbran fotograf in to je bilo ogromno dela, pa tudi ogromno veselja, sploh ko je revija išla. Verjamem. Saniva še malce o tvoji mladosti, ki je bila poleg teh tvojih prvih umetniških ustvarjanj, dizajniranj in podobno, risan bolj takrat še. Zanimiva tudi zato, ker si ti nekje tam v najstniških letih, 17-18 let, bila manekenka. Ja. Kakšna je bila ta tvoja manekenska pot? Vem, da je bila zelo znana, pestra, opažena, znanimi imeni, če nam malce o tem zaupaš. Ja, manekenstvo se je začelo pravzaprav takrat je bila ena trgovina tkanina, se je rekla, ne? In tam so imeli aranžerji pač nalogo, da so vsako jesen pa spomlad organizirali modne revije in te modne revije so bile pač recimo so zbrali manekene in med njimi sem bila izbrana tudi jaz in to mi je zelo veliko pomenilo, da sem lahko bila manekenka. Te vidimo na fotografijah, Jolanda, mlada, manekenka. Ja, to je pa bila ena reklama za Pingo, se mi zdi. Sok Pingo, ja. Zdaj ne vem, če še to obstaja. Ne vem, nisem prepričana, ne bom trdila, ampak vsi smo ga pili takrat. Ja. Pa sendvič je bil zraven. Kaj pa pivo? Pivo, pa ne vem, te zapis. Pils, pivo, ali se ne sme delati reklama za... Bo dala naslednjo fotografijo, kolegica v režiji, bila si tudi... Evo ga, to je pa krasna reklama za pivo. Lepa mlada Jolanda zasanjana, pa si res pila pivo? Ne, to sem pa zelo proti alkoholu. To si. Pravzaprav, mislim, ti lahko začnem predavati, kak je to. Najprej imaš ti alkohol, potem ima alkohol tebe, potem si pa ti čist izključen in še sam alkohol. Tako. Ja. In tu sem zelo stroga. Tu si zelo stroga in če bi ti danes rekli, če bi reklamirala pivo, bi ga? Jah, to pa veš, da. Manekenka sem povedala. Manekenka bi pa bila. Ne glede na to. Sej danes obstaja brezalkoholno pivo. Ja, no sej, viš, to jaz sploh ne vem. Nekaj se za take stvari se pa ne zanima. Jaz se sam zanimam za materijale, pa za, mislim, za, kaj ne rečem, za modele, pa za, ne vem, mislim, to me najbolj zanima. Ja. Tvoja manekenska pot je bila zanimiva. Tudi za tovarno Topper si bila manekenka. S tvojim bivšim soprogom, Petrom, Talerjem, oba sta bila, mislim, da imamo tudi to na fotografijah, da sta bila manekena. Kakšno je bilo to obdobje? Ja, pravzaprav moram tako reči, da to smo delali, bil je en fotograf, se zelo ne moram spomniti imena, ampak skratka, zelo popularen celjski fotograf je to sliko, pa ne vem, če nimajo še zdaj tam v nasproti občine lokal, da bi bil tisti nov fotograf. V glavnem smo slikali za Topper kolekcije, a ne recimo. In zanimivo delo, mislim, jaz sem zelo rada, pač mislim, še danes rada komuniciram s fotoaparatom. Rada ga, ne? Ja, tudi imaš nekako... Tudi imaš kaj dati in prikazati fotoaparatu, tako da še en dokaz si, da leta res niso pomembna pri takšni dejavnosti in takšnih aktivnostih, kot jih počneš ti. Ja, seveda. Manekenstvo se nadaljuje. Kam, kako in dejansko, kdo vas je vodil takrat? Ja, takrat so bile dve opcije. Eno manekensko skupino sem polje jaz prevzela, eno je pa Goga Stefanović. Ampak potem je ona, veš, da mislim, bolj
primerna, pa bolj izobražena v tej smeri. Mene bolj zanimalo kreiranje, pa mislim, tu sem se jaz bolj našla, no, v svojem delu. Recimo, tisto manekenstvo mi je bilo tako bolj za usput. Ne. Manekenstvo ti je bolj koristilo zato, da si lahko na ta način predstavila svoje delo. Ja, in dejansko se je to manekenstvo potem ves čas sopotnik tvojega dela, če nisi sama manekenka, imaš pa zelo veliko opravka z njimi. Manekeni, ja. Z manekenkami in manekeni skozi vso tvojo kariero. Se mlada poročiš? Pravzaprav ne. Pravzaprav poročila sem se točno tako, kot sem se hotela. Aha. Ko je prišel moj mož, bivši, ne moram reči bivši, na randi z otroki od svoje sestre in jih je prinesel na hrbtu, sem vedela, aha, tudi bi pa lahko imel mojega otroka, ker jaz nimam časa za njega, ker jaz, ko bom imela otroka, jaz ne bom se z njim nič ukvarjala, jaz bom delala svoje modne zadeve. A ne, recimo, tako sem si jaz predstavljala, ne, da bo tak življenje. Ampak takrat, ko postaneš mama, jaz sem bila 100% mama, ker sem tudi, mislim, po horoskopu pač tak človek, da mi to tudi pripada. Tako je. In še zdaj sem mama, pa je že otrok 45. Ja, pa še zdaj ne morem iz svoje kože, moram biti še sen mama. In vedno boš mama, dokler si na svetu, si mama. Ko smo mladi, imamo malce pravlične predstave, kako naj bi to izgledalo. Čeprav, ti svoje vizije si dosegala. Ja. Prej si omenila, v tistih časih se ni smelo imeti nekaj privat, nekaj zase, neko obrt. Potem čez noč se je to odprlo. Kako si se tega lotila? Omenila si, da si naredila te še dodatne šole, ampak neko vizijo si morala imeti. Kako pa zdaj to svojo? Ne, delala sem pa jaz, takrat je bila prva, jaz se ne smem tako hvaliti, da je naš butik bil prvi. Najprej je imela butik Staša, ampak ona nasproti našega butika je bil tak mali lokalček, je še zdaj, tam je zdaj neka turistična agencija. In tam je imela Staša prvi butik in jaz sem bila pri njej tudi manekenka, recimo. In sem si vedno želela, ja, to bo moje, jaz moram to dosežiti. Ona je bila pa malo starejša od mene, mislim, kar precej, no. Ampak je imela eno smolo, oba s partnerjem, najprej je on umrl na eni prvenitni nesreči, pa je pa ona šla za njim in je tudi umrla na cesti, ko je šla na pogreb. Taka zgodba, žalostna. Strašno. No, skratka, in potem smo, ko je nekaj časa minili, no, pač sem rekla, zdaj pa moramo nekaj narediti, ampak so se tudi časi spremenili, tako da si lahko imel pač trgovino, ker v stari, mislim, v prejšnjem sistemu nisi smel imeti trgovine, da bi bil ti lastnik trgovine, a ne, recimo. Ja, ampak ona je imela butik, vendar dizajnirala, ustvarjala. Tudi, samo vse. In takrat je pač se je to začelo razvijati. Staša Gorenšek se je pisala, no. Takrat se je zelo začelo, in tudi je imela zaposleno šiviljo, ni ona šivala, ona je bila tudi isto, kot jaz, modna oblikovalka. Ampak tam sem videla, recimo, da se da, a ne, recimo, in potem smo pač mi začeli s pomočjo pač si, cela družina, pač kako smo bili skupaj takrat še povezani, ne. Ja. Zanimivo. Ime, kako si se odločila, da bo ime takšno, kot je, vaš priimek, tvoj poročni priimek, in pa kako je bilo z zaščito vsega tega? Ti si, to pa si dejansko med pionirji, ti si zelo pripomogla k temu utrjevanju blagovne znamke, tako tvoje, kot pomena blagovne znamke v Sloveniji, ki kar prej ni bilo običajno. Ja, točno, mislim, blagovna znamka se mora zaščititi in je zaščitena kot v Ljubljani. Sem pa imela eno sošolko, ko je bila direktorca tega zavoda oziroma pač, kako se je že rekli, no, se ni važno. Urad za intelektualno lastnino. Ja, in tam sem zaščitila pač to blagovno znamko Thaler. Ne?
Prej od začetka smo sicer imeli ime Petra, ne, ampak se ni nekako obnesel. Butik Petra, tega se spomnim, ja, duše na, na okopih. Okopih, ja. Že tam sem postala tvoja stranka. Ja, ampak tam ta Petra se ni obnesel, ne, se pol vsi so se začeli pač potem, pa smo pol to reš napisali Taler in se to pač recimo, ta znamka se mora vsake toliko časa obnoviti in plačati, pač zdaj si ne spomnala. No, evo, vse je za nekaj dobro, da sem te spomnila. In sami začetki tega tvojega ustvarjanja, verjetno ni bil takoj butik, risala, kreirala si. Ne, veš kako je bilo tako, zelo smešno je bilo. Ne? Jaz delala sicer v računovodstvu in en dan sem šla domov po Kersnikovi in sem rekla, doma smo pa že kar fejs delali iz blaga, iz topra. Ne? Jaz pa sestra smo delali, jaz nisem šivala, ker jaz šivati ne morem, ker sem prehitra, ampak je moja sestra šivala, jaz sem pa pač rezala pa kreirala. A ne? Recimo, in takrat smo, pač kar precej smo delali že tako doma, se je rekli tako malo čez balkon pogledala, priti jutri boš imela. In tista naša garaža je kar ratala naš atelje in tam smo pač so bili prvi začetki naši. A ne, recimo, in so se pač začeli nabavljati stroj in potem sem jaz kar eno noč, en dan nisem več šla od zjutraj v službo in sem kar doma ostala, ampak stala sem pa doma zaradi tega, ker so me dali na disciplinsko zaradi lišpanja in šminkanja na delovnem mestu. Zaradi česa? Zaradi lišpanja in šminkanja na delovnem mestu. Se hecaš? Ne, res, ja, res. Res? Ja. A si se lišpala in šminkala na delovnem mestu? Pa si res to počela? Ja, zjutraj, ko sem prišla, ne, sem imela tako navado, da sem si takle razložila na pisalno mizo pač šminkice, ne, in hiter našminkala. Ja, krasno. Ja. Ampak tebi je šminkanje in lišpanje dobro, prav prišlo. Ja, seveda, ne, mislim, ne. Tako je. Ja. Mislim, da ne obstaja. Da moši svoje kože, ne, ampak takrat ni bilo tako to, veš, ti so bili drugi časi, a veš, to ni bilo, nisi smel, mislim, prvič recimo doma in kak naj rečem, drugačni časi, socialistični so bili, vse je bilo naše in drugač, nič nisi smel, da si, mislim, ne, da se izstopil tudi, ne, da se preveč kaj, jaz sem pa vedno malo izstopala, a ne? Zagotovo, ja. Zagotovo, ja. Vedno, celo nekaj slikic imam tu iz tvoje mladosti, ko je bila Jolanda manekenka, če bomo lahko kamero čisto malce bliže dali, bom še eno sliko pokazala, ki mi je zelo všeč bila. Sicer se ne bo tako dobro videlo, tako da ne bo šlo, žal, ampak imava tu imam tudi fotografije tvojega moža in tebe. Kot, to smo bili v Topru, manekeni. Toprovi manekeni, tu ja. Si krasna. Ja. To je pa usnjena obleka, to je bila pa prva modna revija v Celjskem domu. Ampak domu. Ni bila, to je bilo, ne vem, kako se je temu rekli, kako se je rekli, vse mogoče na kakvi sliki je še v zadnjih pač modna revija, pa to je ta tkanina, mislim, ne, tkanina, ja. Izgledaš pa kot Marilyn Monroe, platinasta blondinka, kar si ostala tudi do danes. Ja. Nisi nikoli v življenju spremenila barve las. Ne, to so zdaj sivi, veš. A to so sivi? Ni videti. Nisi pa nikoli spremenjala barve las, da bi si bila zvesta. Delala si tudi z znanimi manekeni, manekenkami in dejansko tu, takšne se te spomnim iz butika Petra, ustvarila si krasno, no ta slika pa morda se bo dala, to sta pa že s svojim soprogom, sicer res pozirata v motorju, ampak tu sta pa že zakonski par. Ja, vaju je to poziranje in manekenstvo zbližalo ali kako? Ne. Ne, to je bilo, to so bili drugi časi, hodili smo na drsališče se drsati, ne? Aha. In mi je bil najbolj všeč, no. Ta ti je bil najbolj všeč. Ja. Zanimivo je, da sta oba v modnih vodah. Ja. Ti si dizajniraš, ustvarjaš. Kako je v takšni zakonski zvezi? Ali se kdaj pojavi tisti... Ja. Ne bom rekla tekmovalnost, ampak tisto malce... taj veš, kaj mislim. Ja,
Le, veš, to so že tuk, to je že tuk daleč nazaj, da se spoh ne spomnim, čist po resnici povem. A veš, recimo, takrat, ko smo delali skupaj, ko smo šla pač na razen, smo šla pač na razen. A ne, recimo, ne vem, sicer, a veš, mislim, pač življenje ti nese enkrat v eno smer, enkrat v drugo. Točno tako. Točno tako in iz butika Petra nastane, ki je imel zelo lepa oblačila, ja. Poslovne ženske, ki smo takrat delale v službah, kjer smo morali biti po protokolu, okolo oblečene smo se pri vas redno in najrajši oblačile, prinesla si nekaj, kar doslej ni bilo pri nas, ne le v Celju, temveč tudi v Sloveniji, takšnih poslovni kostimi, pa vendarle zabavni, veseli kostimi, niso bili to tisti togi kostimi, kompleti, krila, hlače, jakne, ampak je bilo to nekaj svežega, barvnega. Ja, veš zakaj, takrat so bili pač res drugi časi in mi smo vsako sezono šli v Pariz, na teden mode, tam smo dobili točno smernice, kaj se naj nosi, na kak način se naj nosi in še danes, recimo, danes moram reči, pač internet to vse povozil, ne? Ker danes dobiš vse informacije na internetu, kaj boš si jih kupil, pol karto za Pariz, za sem, čeprav nekateri hodijo, ker tisti hodijo, ki nabavljajo robo, pa jo pač preprodajo, a ne, recimo, sam meni ni treba, ne? Ker jaz imam dost da svoje domišljije, pa svojih pač, že, pač strank, ko jih pač to zanima, ko sledijo, ko se znajo ceniti, da pridejo po en nov izdelek, a ne recimo pa zvejo recimo za določene pač priložnosti, ki jih pač imajo, da je treba vložiti v svoj izgled, ker to moram predvsem povedati ljudem na splošen, da najprej imamo oči, potem imamo sluh, potem pa šele govor. Tako je. In to je treba zelo dobro premisliti, ko nekaj organiziramo ali pa ko se za nekaj odločimo, za nek dogodek ali da gremo na dogodek ali da sodelujemo na dogodku, a ne recimo, da se primerno oblečemo. To nam, vidim zdaj zadnje čase, nam to neko tako fali, ali pa, ne vem, res, da so čist drugi časi, no, ampak so drugi časi, ampak vseeno. Vse ne smemo se tako zgovarjati, a veš, da ne boš, da se pozabiš, to ni v redu, no. Ni v redu, da pozabiš, da se zanemariš, kar pa ne pomeni, da moraš biti zdaj tipi topi, čist zadnji hit mode, da se lepo urediti tudi brez strašno velikih vlaganj. Ne, lej, ti imaš lahko svoj stil, a ne pa svoj pogled. Vse ti pravim, a veš, vsak človek nosi svojo karizmo pa svojo energijo, ampak za določene momente, za določen recimo dogodek. Na primer gledališče. Ja. Pred kratkim sem bila na premieri, mene je ravno to zmotilo. Bili so časi, ko smo se za gledališče večerne obleke napravili. Ja. To je bil dogodek, premiera. Če nisi šel na premiero, če je bila kakšna druga predstava, tretja ponovitev, repriza, ne vem kolika, ok, ni bila ravno večerna to leta, ampak vseeno, vedelo se je, ni bilo športnih obuval, ni bilo kavbojek, tega ni bilo. Kaj ti meniš o tem? Ne, nasplošno, vse to je tisto, kar nam manjka zadnje čase, ali ne zadnje čase. Mi se pozabljamo, a ne recimo, ko je en dogodek, ti svojo obleko, svojim izgledom preneseš tudi en plus na tak dogodek in ti ne moreš si sposoditi obleko in se iti poročiti v sposojeni obleki. Žal, moram to povedati, ker ta sposojena obleka nosi drugo energijo. Ti moraš, boljš, da si čisto skromni obleki, oziroma ampak tudi, v svoji. Ampak v svoji. In pa tudi recimo tisti, ko so povabljeni na poroko, naj se potrudijo in naj prinesejo novo energijo na neko poroko, ne nekih starih, sej to pa še meni noben videl. To ni opravičilo. Ja. O tem in še marsičem zanimivem, o razvoju tvoje blagovne znamke in karijere in vsega lepega, kar se je ob tem dogajalo in pa malce, kakšna je Jolanda zasebno, bomo spoštovane gledalke in cenjeni gledalci izvedeli takoj po čisto kratkem premoru. Sem že čez 80, pa še zmeri snemam. Rifle, mi smo. Kaj se dereš, se te slišem. Imam slušni aparat. Preverite sluh in poskrbite zanj. Audio BM. Spet slišim.
Dober večer spet v ženski areni. Zelo zanimiv pogovor v prvem delu oddaje z našo znano in priznano modno kreatorko, dizajnerko, skratka z modno mačko, bi jaz temu rekla, Jolando Thaler, lastnico lastne blagovne modne znamke, ki je ustvarila res lepo, kot je sama se izrazila, igrivo zgodbo v modi, še vedno jo ustvarja, še vedno ustvarja zelo lepe stvari in pa popolnoma unikatne. Kaj tebi pomeni nekaj unikatnega, unikatno oblačilo v sodobnem času? To pomeni, da se znaš ceniti in da ne hodiš za tistimi, ko mislim, kaj naj rečem, da se znaš ceniti. Ampak moram te nekaj popraviti, a veš, recimo, ta modna znamka ima tudi pač določen krog ljudi, na katere se zelo zanese, kot so naprimer šivilja in pa recimo konstruktori, a ne recimo te ljudi, brez teh ljudi en modni oblikovalec ne more pač obstajati. A ne. No, zelo lepo o tebe, pohvalno. Ja. Tudi to o tebi veliko pove, kar si sedaj povedala. Se pravi, blagovna znamka ni samo en človek in samo tvoje delo, ampak je tim. Tim. Plus tega so še pa tudi druga ozadja, recimo, ki so tudi recimo zelo pomembna. Ne? Naprimer, lej, vsako leto se dvakrat pojavimo na teh modnih navdihih, ki jih organizira Vladimir Razkale. Modni navdihi, zagotovo vsi Celjani poznate to modno revijo, da se tako izrazim, sedaj je dvakrat na leto, od prva leta je bilo prvič. Vi ste od popolnoma prvih dogodkov, ko je bilo samo enkrat na leto, prednovoletnem času, nekje pozno jesenskem in vabilo na ta dogodek je še dan danes zelo iskan papirček, zelo zaželen papirček in blagovna znamka Thaler je vse skozi prisotna in so ustvarja ta dogodek. Ja, lej, trudimo se, čeprav tak, a ne recimo, za to mesto Celje, a ne recimo, da pač recimo, da je nek dogodek, pa da se malo poudari glih to individualnost, recimo glih ta pristop, mislim tis, ko sem prej hvatila povedati, da najprej te oči pogledajo, kak izgledaš, a ne recimo. In zato so zelo primerne tako, da recimo pač dogodki, kot so te modne revije. Začetki so bili, kakršni so bili v tistih časih, najprej na okopih, kjer se je sicer zelo prijelo, ampak ti praviš, da je bilo treba iz Petre spremeniti v Thaler in potem se preselite v takratno Zidanškovo oziroma današnjo Gosposko ulico. Ali je bilo težko zgraditi? Sploh ne. Ne, to ni bilo nič težko, ker veš, če nekaj rad delaš, potem ti ni žal niti ene ure, niti ene minute z tvojega dela. A ne, recimo, ne. A veš, mislim, zato je to v bistvu ni težko, če te nekaj veseli. Če te nekaj veseli, kot si že na začetku oddaje povedala. Ja. Torej si dejansko morala samo tisto papirne zadeve urediti, kar pa niso nikomu ljube. Ja. In ko si to storila, ta sreča, a veš, recimo, vedno sem imela srečo, da sem imela take ljudi, ta čas, takrat smo imeli tudi take ljudi zaposlene, ki so se pač s temi ukvarjali s papiri, a ne recimo, in znali pač določene stvari izpeljati tako, kot je treba, a ne recimo, ne, ker mislim, vsako delo zahteva svojo pač znanje. A ne? Svoje znanja, tudi veščine. Treba je bilo se predstaviti javnosti, poleg modnih revij, pridobiti stranke tako v Celju, stranke, partnerje, kakorkoli to imenuješ, to so vsi tvoji prijatelji dejansko, tisti, ki smo ali ki še vedno kupujejo tudi iz drugih krajev, iz Slovenije, prihajajo v Celje. Vse posod, a ne recimo tisti, ko se zna ceniti. Glih pred kratkim sem imela gospo, ki je prišla iz novega mesta, ker je imela neko podelitev in smo jo res tako opremili, recimo, da je bila zelo zadovoljna in to je največ, kar lahko narediš za človeka, da je zadovoljen, da je samozavesten, ko dobi tisto diplomo ali priznanje za svoje, a ne recimo. In ona se je znala na prav način
na prav način pač prevzeti to nagrado, ali kako ne rečem, v obleki, da je bila zadovoljna sam sabo, svojim izgledom in tak naprej. Ne? Ja. In to veliko pomeni. Moški radi pridejo in izbirajo, ali je to vedno, da jih ženska pripelje? Pa... Ne, sploh ne. Ne. Pridejo sami, pa tudi vejo točno, kaj hočejo. Mi je pa tudi izziv, kakšna postava. Recimo, zelo rada se ukvarjam s kakimi takimi moškimi, ko imajo problem recimo s trbuhi ali pa recimo z določenimi postavami, da je velik. Pa jaz imam očesni meter, jaz točno vem, kakir mu paše. Recimo, in mi je to izziv, ampak to mi je lahko izziv zdaj, ko imam tukaj let prakse, pa vem točno, na kak način pa na kak način bi kakega človeka predstavila, da bo v redu, da bo lepo izgledal, da bo imel pravilno dolžino hlač, pravilno dolžino rokav. To je vse zelo pomembno. Recimo, določeni materiali za določen namen, recimo, to vse mora biti kombiniran recimo, za en dogodek, ali kaj ne rečem, no, ali pa za eno izdelavo ene obleke. Materiale nabavljaš doma ali je treba... Ne, pač recimo, pač odvisno, kakšen moment imam, ker recimo, če jaz delam za modno revijo, potem se tam izživljam, recimo, to je drugačen pristop, ker tam pač pogledam barve, pogledam dogodke, zakaj bi recimo predstavila se na modni reviji, kaj bi bil trenutni moment, recimo, da se pripraviš recimo za modno, kakšna naj izgleda kolekcija, recimo, medtem, ko pa se ukvarjam z individualno postavo, pa pogledam na splošno, kakšen tip je, ali pa ženska, kakšen tip, ali ima prse, ali nima prse, ali mislim, to je vse pomembno. Vse pomembno. Ja. Ko na nek način psihološko profiliraš svojo stranko, je potem zgodba enostavna. Čeprav delaš oblačila in si se res strokovno usposobila in zverzirala skozi vsa ta leta, postala prava strokovnjakinja modna, je lepo in estetika v tebi na vseh področjih življenjskih. To se opazi že pred vhodom v vaš atelje oziroma v vaš butik, če pogledamo izložbo, če pogledamo vhodna vrata in pa ko vstopimo v ta čudoviti prostor s tvojimi čudovitimi izdelki. Ja. Lej, trudim se, a ne. Je pa tak, a veš, recimo, da meni ni nič težko delati, a ne, recimo, tudi, ko grem zjutraj z metlico in pač tisto lopatico in poberem vse čike, ko jih pač zadnje čase moram pobrati, ker je mesto pač polno čikov, ne vemo zakaj, od kdaj nam navada Slovencem, da mečemo čike po tleh, ne vem, ne. Meni to ni žal. In ga pobrati, pa ga vršiti, a ne recimo pometiti, pa ga vršiti, a ne recimo trudim se. Je pa tak tudi, recimo izložba je ogledalo trgovine, ne, recimo mi smo to pozabili zdaj, ko je ta internetna prodaja, nobed nima izložbe, a ne recimo, ampak jaz iz tistih časov, ko je določen čas, recimo spomlad, jesen, zima, a ne recimo je treba tudi primerno izložbo pač okrasiti ali pa dati določene recimo artikle ali pa recimo da na predkratkem, ko smo imeli, ko je imelo mesto, pač, ko je praznovalo mesto Celje, ne, sem naredila izložbo. Ko je imelo mesto rojstni dan, si ti naredila krasno izložbo v celjskih barvah, celjske zvezde izpostavila. In to je zelo lepo. Opazijo ljudje, radi pogledajo in na zadnje tudi radi pridejo in te vsaj pozdravijo, če drugega. Pridejo vsaj na kavico, pa če kako kavico spijemo, je že zelo fajn. Je že to lepo. Delavnico, kot smo se izrazili prej, imaš tudi blizu, kar čez cesto, in stanuješ v samem centru mesta. Zanimivo je, da ti nisi želela pri opremljanju sicer zelo lepo urejenega in prav posebnega stanovanja v dveh etažah in z džakuzijem in tako naprej arhitekta, ampak je to nastalo vse po tvoji ideji. Je, po moje ideje, samo zdaj ni več takega stanovanja, veš, ko smo ga mogli predelati v dva stanovanja. Zdaj ni tistega, ki ga imam jaz v spominu. Ne. In ti si ostala v zgodnji etaži. Ja, ampak ko priješ k meni, je še sen zimski vrt in te preseneti džungla.
Aha, še vedno je to? Ja, še vedno je džungla, zato ker jaz pa ne vem, kaj so se me te rože tako prijele, da jih moram tako negovati in tukaj skrbeti za te rože. Tako da včasih recimo pride sobota, pa se ukvarjam po par ur s tem mojim rožam, da jih vse lepo pač očistim, da jih poberem, da jih malo posvežim in tako naprej. Ne. Vestna in delovna si na vseh področjih življenja, rožam daješ pa ljubezen in ker so ti hvaležne, ti vračajo in ko vidiš, kako lepo cvetijo, delajo, kot rečemo, in jih potem še rajši na nek način neguješ. Srce tvoje je predano mestu Celju, to se opazi tudi iz tvojih objav, iz pogovorov. Veš, kaj je to tudi, ne, naprimer, vse to je tudi, a ne, recimo, če imaš to v krvi, ne, jaz recimo, ko grem čez mesto, jaz vidim take detajle, naprimer, pač recimo mesta, ko jih moram ovekovečiti. In recimo, ali pa če grem na razgledni stolp, a ne, recimo, moram obvezno objaviti mesto Celje, kako se vidi dol, a ne, recimo, pa me prevzame spomlad, pa me prevzame poletje, pa jesen s tistimi listi in barvami, ne, recimo, in jaz moram to nekog pač še ostalim prikazati, ko mogoče gledajo sam televizijo ali pa sam telefon. Prikažeš to svojo ljubezen do našega lepega mesta, tudi mesto tebi vrača na nek način. Tu si praktično vse življenje doma, tu si zgradila tako lepo zgodbo, svojo igrivo zgodbo in tu ostaja ta tvoja zgodba. Lej, tu bi imela en tak stavek zapovedati, a ne, recimo, najprej se moramo ceniti doma. Tako. A ne, recimo, in pri nas, mislim, je včasih to zgrešeno, grejo ljudje ven, pa se sliši, da naredijo neko zgodbo zunih. Naj, pridi doma naredi zgodbo, doma se dokaži, a ne, recimo, naredi nekaj za svoje ljudi, za svoje mesto, a ne, recimo. Jaz se vedno trudim, če je le možno, da sodelujem, pa da recimo, da je nek plus v, neki, v, nekem, pač v nekem dogodku ali pač bilo, kaj, sem, da se nekaj dogaja v mestu Celje. In jaz naše mesto zelo cenim, a ne, recimo, sploh mi je všeč zgodovina mesta, a ne, recimo, to me zelo prevzame, a ne, recimo, mi bi mogli biti zelo ponosni na zgodovino našega mesta. Je, se zadnje cajte vidim, se malo popravila, tudi zelo veliko turistov prihaja in vejo, zakaj pridejo, ampak mogoče naši ljudje tukaj pa malo premalo se zanimajo za nasplošno za zgodovino. Ali pa, zgodovino lastnega mesta. Ja. Ogromno Celjanov je, ki naprimer, če sploh niso videli mesta pod mestom. Ja. Ki se jim sanja, ne, kaj je to. Pa to in podobne češ, stvari. Ne. Če vidiš, recimo, ne, pa če greš malo, jaz velikrat grem, pa se malo pogledam vse, ne, recimo, pa nasplošno me star grad vedno privleče. Na starem gradu pač imam, pač, kontinžiram, ne, recimo, ja, in moram iti tam in moram pogledati, kak se z te strani vidi, kak se z one strani vidi, ne, pa tudi, recimo, vedno si mislim, mogoče je pa kak zakladke. Mogoče je še kje za vogalom, kakšen duh. Jolanda rada potuje. Imaš rada svoje mesto, obožuješ naše mesto, vedno se vračaš vanj, potem še z večjo energijo, ampak svet te pa tudi privlači. Ja, to je pa tako, a veš, recimo, to svet, v svetu se pa izobražuješ, a ne, recimo, in ko gremo v svet, vedno dobim kakšne nove ideje, ali pa vidim, recimo, kako drugje živijo, a ne, recimo, pa se vedno mal primirjam, a ne, recimo, kak je nam tukaj, kak je njim tam, a ne, recimo, to je zelo, zelo me vleče razno, ne. Celo Ameriko sem prepotovala, Burmo, Vietnam, Kambodžo, no, mislim, zdaj, da bi se ne bi preveč hvala veliko, no, v glavnem. Ogromno si potovala, zadnje potovanje, ravno si se vrnila, Sicilije. Iz Sicilije, prej sem bila pa na Šrilanki, priporočam. Res, mislim, skrbijo za tebe, pa če res, mislim, pa res, vidiš veliko stvari, no. Res, pa še tako, recimo, mene materiali so me zelo privlekli tam, a ne, recimo, aha, tam. Aha, barve, ja. Barve. Pa tiste, recimo, svile, a ne, recimo, pa svila pa bambus, sem prvič videla kombinacijo materijala, a ne, recimo, da ga moraš to kupiti, a ne, recimo, to ni, da ne bi, a ne. In to me zelo pritegne, no, mislim, ne. Lepo.
Imaš en svoj določen krog prijateljev, ki ste že leta in leta, sicer imaš ogromno znancov, ampak tisti svoj bližnji krog, v katerega ne spuščate nekih novih, niti ne potrebujete, držite ga zase in znana si potem, da zelo dobro kuhaš. Ja. Da rada skuhaš in povabiš te svoje prijatelje. Prijateljice zdaj. Zdaj prijateljice, tako? Ja, sam zdaj imam pomočnike, veš. Aha. Tako da, da mislim, zdaj bolj jaz, mislim, zdaj imam pomočnike, ker se pač recimo vsaka se je odločila, da bi nekaj delala vse en, a ne, ko jih povabim. Aha, da ne sedijo pa čakajo. Ja. Krasno, ja. Krasno. Ampak komandirati pa znam, ne? Ja, ja, to pa znaš. Pa organizirati tudi. Tudi organizacija mora biti dobra, če hoče potem, če ne bi bila dober organizator v tvojem podjetju, v lastnem, bi težko ta ekipa tako dobro delala. Ja, ampak res, veš, zelo na zadnje smo imeli večerjo, veš, kak je bilo dober. Vsem je bila, še drug dan so me klicali, kak je bilo dober. Je bilo zelo dobro. In kljub tvojemu dobremu kuhanju in hrani ohranjaš zelo, zelo lepo postavo. Ja. Vem, da te jezik, ker se govori o tem tvojem jubileju, ki bo letos, bi moram reči, da se lahko marsikatera mnogo, mnogo mlajša skrije in v čem je čar. Kaj počneš? Vem, da je ta tvoja energija, samo spoštovanje in vse, ampak verjetno nek skrivni recept pa je, da lahko človek tako ohrani svoj videz, svojo mladostnost, ampak ti mladost izžarevaš odznotraj, kar je še bolj pohvalno. Ja, veš kaj, navznotraj sem jaz velik otrok, a ne, recimo, to se mi vidi, ko časih malo se spozabim, a ne, recimo. Je pa ena skrivnost tudi, ki jo moram tule pač pokazati, ne, to so pa... No, to si pa mene zadnjič šokirala, nismo se videli kar dolgo in seveda, ženski pogovor, super izgledaš ovo ono in se začela naštevati neke številke in sem te jaz gledala, prvič sem slišala, nisem imela pojma, zakaj se gre. Danes sem mi prinesla knjižnico Grabov, Vojevi številski nizi. Mi prosim razložiš meni in našim gledalkam in gledalcem, kaj je to in je to tista skrivnost tvoja? Ja, to je pa en ruski znanstvenik, a ne recimo, in on je oštevilčil vse dogodke oziroma, če si bi tole prebrala, a ne recimo, tu noter so številke za mladost, za inteligenco, za dober biznis in če to malo bolj obvladaš in recimo se potem ravnaš po teh številih, potem pač recimo se ohranjaš recimo tako, jaz mladost, ne, a ne? Sam nekaj, ne, jaz sem tudi tako troče, pa tudi, mislim, ne morem iz svoje kože, moram trekinzirati po teh ribih, a ne, recimo, niso samo mogoče te številke, ampak to je taka knjižica, ki jo je izdala pa prevedla Adriana Zupan, tako da recimo se da dobiti in kupiti in vsak je lahko biznismen prve vrste, inteligenca, 881, 881, 881. To je vse številke. Torej, ta knjižica je tvoj amulet za srečo, nosiš jo sabo ali si se jo naučila? Naučila sem se. Naučila si se. In se teh števil ravnaš, se držiš tega, kar piše tu notri. Ja. Priporočam, vsak za sebe ve. Ja, dobro, jaz bom poiskala, ker ne bom povedala kaj, ampak bom. Ja, tako da je za vse, a veš, tudi recimo, mislim, če se hočeš odvaditi alkoholizma, pa ne vem, kaj se je živo, tako da recimo, ali če hočeš imeti, ne vem, svega je svašta, ne, če si bolan za določene bolezni, so tudi številke noter. Ja, ne? Evo, številski nizi za psihično zdravje, ja, vidiš. Za varnost, za makro rešitev, krasno, krasno. Knjižica je vsekakor za pogledati, čeprav jaz nisem naravoslovec in številke mrzim, sem bolj družboslovec, ampak to je pa zanimiva stvar, za katero prvi slišim. Praviš, da je to nekdo izumil in da tebi pomaga, da si se prepričala, da dejansko je. Pa veliko takih, ko so to knjižico kupili, pravzaprav so mi prišli povedati, da
To pa res nekaj pomaga. Da, res nekaj pomaga. Ja, mogoče že to, veš, recimo, da si v glavi preobrneš tiste, da imaš kakšne negativne misli, a ne recimo, pa si v glavi preobrneš te negativne misli, a ne recimo, to je največ. Pa zjutraj, recimo, zelo pomembno je, ko se zjutraj ostaneš, da nisi nezadovoljen sam sabo, ampak da si zadovoljen, da se pogledaš v gledalo, pa se rečeš, o, kako sem fajn, kako sem lep, nič mi ne manjka, lej. Življenje je pač tak, a ne recimo, včasih si gore, včasih si dole, a ne recimo, sam danes bom dobre volje. Tako, ja. Tako. In točno tako je v življenju. Ja. Če še čisto kratko poveva malce o tvojem delu, z znanimi ljudmi si delala, za znane ljudi si delala, ogromno modnih revij, ogromno zanimivih kreacij, ki tudi vidimo na slikah. Eno takih sodelovanj je bila Ivana Šundov. Ja. Imava tudi en zelo lep album, sicer tukaj, na ekranu pa se kažejo slikice teh tvojih ustvarjanj, ki žal lahko prikažemo samo en delček, zgodovina pa je zelo bogata, lepa in ob takem modelu, kot je bila takrat Ivana, nisem je že dolgo videla, verjetno ni težko narediti tako lepe modele. Ja, ona je imela tudi fajn postavo, je pa tudi recimo zelo dobra voditeljica. Ja, voditeljica bila tiste čase, to je bila leta 99, 98, 99, takrat smo mi zelo veliko delali z njo. Ne, tudi recimo bil mi je izziv, recimo tam, če si videla, je bila Sneguljčica. Sneguljčica, ne? Ja. Ja. To so take pač kreacije, ko so zelo, mislim, pač posebne, a ne recimo. Pa tudi zelo zahtevne, ne, da res narediš tako, ko mora biti, a ne? Pustna oddaja je bila in pa igralka Draga Potočnjak jo je spremljala. Ja. Krasne kreacije, ta čast pa na televiziji kažejo pa modne revije, ja. Katerih se redno udeležujete, še dan danes, vseh. Ali je teh modnih revij dovolj? Ja, za mesto Celje je, mislim, še enkrat moram podariti, če ne bi bilo Vladimire vprašanje, kako bi bilo, tudi, mislim, a ne, recimo, ona se vedno trudi, ima tudi svojo ekipo, manekenk in recimo vem, da se zelo trudi in da pač je to eno ekipno delo, a ne, recimo. Seveda. Pa tudi jaz recimo včasih, ko kdo kaj reče tak, a ne, recimo se rečem, ona, ko pripravi revijo, to mora imeti recimo do 70-80 ljudi, ko jih je treba točno zorganizirati, daj kaj, zakaj, na kak način, na oder, a ne recimo to je zelo, zelo... Psa oblačila pripeljati, prinesti, odnesti. Odnesti. Mislim, če moraš imeti res, moraš imeti voljo pa energijo, da to zmoreš. No. Da to zmoreš? Najlažje je pa potem reči po reviji, To je tako, je vse enak. Ni enak, vsaka revija je čist drugačna. In tvoja dela, vsaka revija je drugačna, tvoji modeli vedno požanjajo tudi gromke aplauze, tvoje delo je priznano, pohvaljeno, veliko nominacij in pa tudi lepe nagrade so že za tabo, ena najbolj svežih, za katero verjamem, da ti tudi zelo veliko pomeni. Glede na to, kako imaš rada naše mesto, je bila lani, kaj ne? Ja, sem dobila pač mestni grb, a ne recimo, sem bila edina ženska. To tudi recimo mislim, a ne recimo, da se edina ženska nominirana, je pohvalno, a ne recimo. Pa zanimivo je, ne recimo, pač, da so, pač recimo, tudi predlagala me je Simona Liš, a ne recimo, mestna svetnica je, mislim, da je še, no. Tako da recimo se moram tudi njej takle javno zahvaliti, a ne recimo, da sem dobila ta grb, ampak jaz se res trudim za to mesto, no. Če kdo ve, recimo, kdo me tako bolj pozna, ve recimo, da mislim, sem pripadnik mesta Celja. Zagotovo, pripadnica mesta Celja, svojim delom si pa brez dvoma ponesla zelo dober glas o našem mestu in o tvojem delu. Ne samo povsod po Sloveniji, tudi v tujini poznajo ime modne kreatorke Jolande Thaler. Jolanda, veliko bi imeli še zapovedati. Zanima me, ali boš napisala knjigo o svojem življenju. Kajti midve sva lahko res samo tisti najosnovnejši minimalnih točk se dotaknili. Ja.
Ta knjiga bi bila zelo brana. Ja, sej, veš, recimo, to bi bil res izziv, a ne, recimo, sem že dobila predlog, da naj začnem pisati, pa naj po odlomkih pišem, pa bi se potem to pol skupaj, ker recimo mi, da smo se sam pogovarjali o mojem delu, ampak to je še veliko ostalega, a ne, recimo, ko je bilo doživetega, a ne, recimo, ko je bilo nekaj, mislim, pač res, mislim, bi bilo res zanimivo, če bi se to, ne, če bi se to napisala. Da bi to napisala, predlagam, da se lotiš. Ja. Ali nastaja še kaj drugega zanimivega v kratki prihodnosti? Ja, lej, pripravljamo, jutri se grem pač pogovarjati v Muzeju novejše zgodovine, da bi pripravili eno tako pač predstavitev, a ne recimo modnega oblikovalca, tak recimo, da bi bilo, ko, mislim, v Trstu sem bila zdaj, na, ko so odprli muzej novejše mode, ampak mi bi na drug način, ker jaz recimo bi predlagala, recimo, da bi, jutri bom predlagala, no bom videla, kako se bojo stvari odvijale, da bi recimo bilo to ena rdeča nit za naše mlade, ko hodijo za nami, a veš recimo, da se znajo, da bi se znali uveljaviti, da bi znali iz sebe narediti pač, pač en, en, mislim, en plus v življenju, no pa se veš, da delaš tist, kar te veseli. Ja, krasno. Veliko projektov je še pred tabo, mi dve bi se lahko še en uro pogovarjali, žal, se čas izteka. Je še kakšna želja, ki pa jo je Jolanda ni izpolnila ali ki jo ima nekje v povojih, pa sanjari o njej, glede tvojega dela? Joj, veš kaj, se za vsak, mislim, že ko so kakšni modni dogodki, je to velik izziv, a ne? Ker vedno z temi modnimi dogodki moraš eno sporočilo dati svojo kolekcijo. Jaz jo vedno dam, a ne? Recimo, pa se poveže. To niso šiviljski izdelki, to je pač eno sporočilo, ki se vleče skozi recimo prikaz modelov. A ne? Recimo, to so modna ustvarjanja, umetniška ustvarjanja. Draga Jolanda, iskrena hvala za tvoj obisk v ženski areni, sem počaščena in hvaležna. Želim ti od srca, da ta otrok v tebi, ta tvoja razigranost in mladostna energija izžarevata še do 100, pa potem naprej. Ja, hvala. Vse dobro, tudi vam, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, vidimo se spet prihodnič. Lahko noč.